Predstavljamo vozilo Volkswagen Passat, letnik izdelave 2021, 66.000 položenimi kilometri. Zaščita podvozja zadaj nepoškodovana, zadaj desno, plema, vzmet blažilnik v odličnem stanju, enako na levi plema, vzmet blažilnik, vse odlično hranjeno. Rezervoar za gorivo je nepoškodovan, zaščita podvozja na desni in na levi strani nepoškodovana. Spredje levo, roka, manšeta, končniki vzmetenje, vse odličnem stanju. Enako na desni, roka, manšeta, končnik vzmetenja, vse odlično hranjena. Zaščita pod motorjem nepoškodovana. Odbijač spredaj. Nepoškodovan, odlično hranjen. Platišče spredaj levo, nepoškodovano. Pneumatika letnik 2022, 5,2 mm profila. Prag na levi nepoškodovan. Platišče zadaj levo, nepoškodovano. Pneumatika letnik 2021, 5,8 mm profila. Odbijač zadaj, brez poškodb in brez prask. Platišče zadaj desno, nepoškodovano. Pneumatika letnik 2021, 5,4 mm profila. Prag na desni je nepoškodovan. Platišče spredaj desno, nepoškodovano. Pneumatika letnik 2022, 5,4 mm profila.